Pred nami je nedelja dobrega pastirja in razmišljanje te nedelje je o duhovniškem poklicu. Biti duhovnik je najbolj zanimiv poklic vseh časov. Kako vem? Ja, ker sem sam duhovnik in mnogo krat se srečam z vprašanjem, kako sem postal duhovnik. Kako sem postal duhovnik, sem že mnogo krat govoril. Ampak mogoče ideja zate, kako bi ti lahko postal duhovnik, če si moškega spola, in če te to mogoče veseli. Najprej je tukaj odločitev za ljubezen. Ja, duhovnik, čeprav ne živi v ljubezni z nežnejšim spolom, živi ljubezen pravzaprav z vsemi ljudmi, katerim je poslan. Odločitev, ljubezen je vedno odločitev. In tako je tudi duhovnik tisti, ki se odloči, da bo z ljubeznijo služil Bogu in ljudem. Duhovniški poklic je izmoljen, kar tako ne pade z lufta, in hruške pač rastejo na drevesu, kot tudi duhovniški poklic raste na drevesu molitve. Moliš za svoj duhovniški poklic oziroma, če si starš, moliš, da bi kakšen od tvojih otrok šel za duhovnika. Včasih se srečam, celo pri vernih kristijanih, družinah, ko kakšni materi rečem, joj, gospa, v sin bi pa lahko bil krasen duhovnik, pa se kar ustraš, joj, to pa ne, jaz si pa želim, da bi imela vnučke, jaz si pa želim, da bi bil moj sin direktor. Lejte, vsak fant, ki se odloči za duhovniški poklic, prinese blagoslov v dom. Ko sem šel jaz od doma, je bilo doma res mečkano težko, pa vendar Don Bosco je rekel, da če gre otrok za duhovniški poklic, njegovo mesto v družini nasledi Jezus. In moj ati je rekel, da je Jezus veliko boljši pomočnik doma na kmetiji, kakor jaz sam. Do zdaj sem 11 let duhovnik in nikdar nisem obžaloval, da sem se odločil za ta poklic. In verjamem, da tudi ti, če se odločiš zares za ta poklic in ga vsej polnosti živiš ta poklic, ti ne bo nikdar v življenju žal, da si se odločil za ta poklic. Duhovniški poklic je delo z ljudmi in kot duhovnik lahko vse počnem znotraj ljubezni. Vse počnem, to pomeni, da lahko vozim avto, da lahko poslušam muziko, da jem lahko pico, da se družim z mladimi, da se družim s starimi, da se družim z revnimi, da se družim z bogatimi, z vsemi sorte ljudmi, povsod se lahko najdem. Lahko se družim celo z neverjočimi, drugače verjočimi, lahko se družim z vsem, ker sem za vse poslan, kot duhovnik. Lahko izvajam obrede, lahko krščujem in ljudi pospremam v rojstvo, in jih pospremam v novo rojstvo večnega življenja. Enkrat sem me vprašal, kaj sem po poklicu. Takrat me še ni noben poznal. In sem se malo poigral z besedami in sem rekel, da delam z eno največjih firm na svetu in da sem jaz njihov direktor. A res? Kjera firma pa je to? Ja, to je ena posebna firma. Enih 2000 ljudi je zaposlenih v tej firmi, tukaj, v tem kraju. A le, še nikoli nisem slišal, je rekel gospod. Ja, ja, in s čim se ukvarjate? Se rekel, jaz spremem ljudi od rojstva do smrti in še čez. A bež, ko pa se imenujete? In se rekel, cerkev. In v cerkvi je prostora za zaposlitev, kolikor hočeš. Ogromno. Vsak se lahko zaposli v cerkvi. Kot duhovnik, kot mežnar, kot ministrant, kot bralec Božje besede, kot dober družinski oče, kot dobra družinska mati in tako naprej. Si za? Pridi v naše vrste. Ne bo ti žal. In dobrodošel v našem poklicu. Fest bodite, se vidimo.